danes z vami in mogoče za začetek sam majčkeno pojasnila, zakaj tak naslov, o čem bom govorila, o tej zapleteni besedi, ki se nam vedno tako jezik ob njej zaplete in tudi moram reči, da tako z nekim takim razburjenjem prihajam, ker gre tudi za neko mojo osebno strokovno frustracijo, ker je deinstitucionalizacija nek proces, ki ga že kar dolga desetletja izvajamo, ampak se nikakor ne zdi, da bi zares kam prišli, tako kot ste tudi že nekako moja predhodnika danes omenila. In zato dajmo še enkrat razmisliti, kaj pravzaprav to pomeni, na kakšnih osnovah temelji in kako nam lahko to pomaga tudi pri uresničevanju praks. Izhajam iz tega, da neki naši vzorci mišljenja, strokovni, čisto splošni, javni, oblikujejo diskurze, naš besednjak, prav to pa potem ustvarja prakse, v katerih delujemo. In zato se mi zdi, da je pomembno še enkrat razmisliti, na kakšnih osnovah temelji podpiranje ustanov oziroma njihovo zapiranje. Ker so institucije zelo širok pojem, moram na začetku malo pojasniti, da bom pravzaprav govorila bolj o njihovem azilskem vidiku, se pravi o njihovem vidiku izoliranosti, segregiranosti, tem vidiku koncentracije ljudi, ki so označeni kot nezmožni, v narekovajih, čujem, in ne kar v vseh institucijah, ki so pravzaprav zelo širok pojem, ampak se bom osredotočila predvsem na ta vidik. Ob tem naj povem, kako mogoče ste tudi sami kdaj imeli to izkušnjo, ko obiskujemo kakšne institucije ali pa sami v njih delujemo, in velikokrat, še posebej, če gre za kakšne gradove ali pa neke izolirane stavbe, ki so bile namenjene nekim drugim rabam skozi zgodovino, nam vodstvo velikokrat na začetku predstavi neke zgodovinske vidike, ki so velikokrat povezani z mučenjem, trpljenjem, zapiranjem, privezovanjem. Pokažejo nam te temačne prostore, potem pa nam na koncu povejo, da zdaj so se pa stvari spremenile, da se trudijo, da bi bile razmere boljše, ampak vendarle ta prizvok oziroma mogoče tudi ta nek verbalni manever pusti nek grenek priokus. In sama sem razmišljala ravno v to smer, da dejstvo, da te stavbe še vedno služijo bivanju ljudi, tudi dolgotrajnemu bivanju ljudi, s tem dejstvom je že v izhodišču nekaj narobe. Če so to stavbe z zgodovinami mučenja, zapiranja, trpljenja, potem bi jih bilo treba spremeniti v muzeje, ne pa nadaljevati nekega bivanja ljudi, ki je morda sicer res na neki boljši ravni, kot je bilo v preteklosti, ampak vselej seveda samo kolikor nam dopuščajo finance trenutno in kolikor se lahko potrudimo, ne pa v celoti. Tako da to je ta vidik institucij, ki ga bom osvetlila, deinstitucionalizacija oziroma ta Z, a ne bom izpuščala, čeprav pravzaprav je slovnično pravilno deinstitucionalizacija, pa z najkrajšo možno definicijo pomeni zapiranje velikih ustanov in pa sočasen razvoj cele palete skupnostnih služb, ki omogočajo življenje v skupnosti najrazličnejšim ljudem s takimi ali pa z drugačnimi potrebami. Moj ključni namen je pogledati, kako te premike v skupnost na eni strani, če je to naš nek željeni cilj, ali pa po drugi strani vztrajanje teh institucij, njihove zaprtosti, njihovega azilskega vidika, kako jih podpirajo utrjeni vzorci mišljenja, strokovni, laični, in jih bom poskušala malo pretresti, malo premisliti, malo postaviti pod vprašaj. In bom izpostavila nekaj izbranih vidikov, s katerimi bom poskušala to narediti v nadaljevanju. Najprej bom preletela, kako so procesi deinstitucionalizacije obšli ali pa zaobšli, ali pa kako so skratka se dogajali tukaj pri nas v Sloveniji. Tako kot tudi v drugih zahodnih državah so nekako od 70-ih let dalje, tudi kot neka posledica konca druge svetovne vojne, teh idej, da je zapiranje, civilno zapiranje na tak ali pa drugačen način nesprejemljivo, da moramo skupnosti organizirati na drugačen način, tako da bivanje ljudi ne bo kršilo njihovih človekovih pravic v skladu z ideali humanizma, pa tudi države blaginje. Ti procesi so poleg teh nekih velikih idej, humanizma, človekovih pravic, povezani tudi z različnimi raziskavami, nekimi velikimi teoretskimi razmisleki o totalnih ustanovah. Tukaj vam je verjetno vsem najbolj poznan Hoffman s svojimi razili, pa Foucault,
recimo z deli zgodovina narodstva v času klasicizma. V bistvu obe deli zanimivo izšli istega leta, 1961, in kljub temu, da je že kar nekaj časa minilo od takrat, se mi zdi, da še vedno aktualni in še vedno dobivata neke nove odmeve v aktualnih praksah, tako da še niste za pozabo in se tudi danes še nekako opiramo na nek način na njiju. Na podlagi vsega tega je večina zahodnih držav ali pa nasploh nekih, recimo tudi širše, sprejela deinstitucionalizacijo kot nek svoj uradni cilj. V primeru Slovenije, pa tudi drugih, recimo temu postsocialističnih držav, pa bi tukaj omenila nekaj, o čemer piše kolegica Darja Zavišek, ki bo kasneje tudi predavala, ampak mislim, da se ne bo dotikala tega, in sicer nekega socialističnega paternalizma, ki je zelo lepo opisano v novi knjigi z naslovom Skrb in nasilje in je mogoče tudi delovalo ravno na to, da se je ta proces v Sloveniji ali pa nekih primerljivih državah nekoliko na drugačen način odvil kot druge, mogoče tudi upočasnjevanje teh procesov odpiranja oziroma zapiranja velikih ustanov povezan ravno s tem paternalizmom. Zelo pomembno vlogo pa so odigrala v Sloveniji, pa tudi drugje, uporabniška gibanja, ki jih lahko imenujemo kot neka gibanja, ki delujejo od spodaj navzgor in iz lastne izkušnje črpajo ideje o nujnosti po razvoju, omogočanju neodvisnega življenja, pri čemer bi omenila predvsem društvo JHD, gotovo pa tudi mnoga druga v tem. Tole je neka moja skovanka, tudi pomemben dejavnik deinstitucionalizacije v Sloveniji so, temu sem rekla, strokovno-uporabniški aktivistični krogi, ki pa niso samo aktivistični, ampak so tudi uspeli postaviti neko močno znanje in tudi neko tehnologijo, kako to izvajati. In sicer je tukaj predvsem za omeniti Fakulteto za socialno delo, avtorici pa avtorki pa so o tem najbolj pisali, pa so Rafaelič, Zavišek pa Vlaker, pa tudi ostali. Pedagoška fakulteta, odkud sama prihajam, pa je mogoče nekoliko več prispevala tukaj v procesu poskusa normalizacije vzgojnih zavodov, tudi v tistih davnih letih, takrat, 70-ih, 80-ih prejšnjega stoletja. Seveda tudi strani samih institucij, tudi njim je treba priznati prizadevanja na tem področju, naredile so veliko premikov v smeri odpiranja, neke demokratizacije, postavitve vmesnih struktur, se pravi nekih stanovanjskih skupnosti, čeprav pa je tukaj vedno tudi mnogo nekih pasti, ko institucije same poskušajo se odpirati, je težko njihov cilj tudi, da se bojo zaprli, če lahko se tako izrazim z neko metaforo, ali pa ukinile, ker so vendarle velike in vztrajne. In veliko nekih omejitev je tukaj, zakaj se ti procesi ne izvedejo do konca, ali zakaj se nekje pravzaprav zablokirajo. Tukaj sem omenila samo eno, tako imenovano pobiranje smetane, verjetno iz angleščine, prevedem ta izraz, ki pomeni to, da vselej, ko se nam zdi, da se ljudi lahko preseli, da se ljudje lahko preselijo v skupnost, v stanovanja, v neke običajne oblike bivanja, je tukaj ta predpostavka, da je to lahko namenjeno samo tistim, ki imajo manj težav, ki so, lahko rečemo, tudi bolj vodljivi, celo pridni se velikokrat uporablja izraz, čeprav je v bistvu za odrasle ljudi in je ta diskurs pridnosti, ko milo rečeno, smešen. Nekateri pa ostajajo, ker imajo več težav, potrebujejo več podpore ali pa niso zadosti vodljivi pridni. In po drugi strani tudi tisti, ki se preselijo v te vmesne strukture, tam velikokrat živijo pod grožnjo, da če ne bodo dovolj pridni, se lahko vrnejo nazaj na slabše. Redko kdaj pa lahko napredujejo v neke bolj običajne oblike bivanja. Tu so nekako te pasti ravno tega pristopa konverzije, ki pomeni, da se velike institucije preoblikujejo v neke manjše, bolj demokratične, bolj skupnostne oblike bivanja, medtem ko drug princip deinstitucionalizacije pa se imenuje substitucija in pomeni nadomeščanje struktur, ki jih sicer nudijo velike institucije, s skupnostmi.
Tudi prizadevanja strani nacionalnih odločevalcev so pri tovrstnih procesih seveda ključna in v Sloveniji so si avtorci, ki o tem pišejo, kar edini, da ravno te niso odigrali neke pomembne vloge do zdaj v smislu nekih političnih odločitev, ki bi ta proces speljale in v smislu nekih strategij. Potrebno je pa omeniti vendarle neko zavezo Evropske unije, ki je bila sprejeta leta 2012 in tukaj je napisan naslov teh smernic in tukaj bi lahko rekli, da je šlo za nek poskus od zgoraj navzdol. Ampak, čeprav je že kar nekaj let takrat minilo, nekaj stvari se je zgodilo, zdi pa se, da se je pa zelo veliko teh idej porazgubilo, nekje v teh koridorjih ministrstev ali pa v komunikaciji med različnimi resorji. Tako da ne moramo biti zadovoljni s tem, kaj se je takrat v resnici zgodilo, glede na zelo obetaven nek naslov teh smernic. Če zelo na kratko še ocenim, kaj so tiste dobre prakse iz tujine oziroma kaj jih dela dobre prakse, bo moje sporočilo verjetno zelo splošno in predvidljivo, da je najbolj učinkovito ravno neko součinkovanje, neka sinergija, dobra sinergija, principa od spodaj navzgor, se pravi nekih gibanj, ljudi z izkušnjo in njihovih podpornikov, v kombinaciji, v sodelovanju z neko politično voljo od zgoraj, seveda tudi v nekih ugodnih kulturnih razmerah. In to se je marsikje zgodilo, mogoče samo tako za izpostaviti neke države Kanada, Italija, skandinavske države in tudi mnoge druge. Še nekaj potem, da mogoče malčkano zložim fokus, ker vendarle ne morem govoriti v tako kratkem času kar o vseh velikih institucijah, ampak me moje pretekle izkušnje, vsaj v tem trenutku, bolj vežejo na področje socialno-varstvenih zavodov, nekaterih, to so obliko bivanja, kjer živijo odrasli ljudje, ravno zaradi enega tabora, ki smo ga, oziroma nekega enoletnega procesa, ki smo ga leta 2016 s kolegicami in kolegi izvajali ob enem takem zavodu in bom iz tega tudi potem črpala določene iztočnice, zato vam zdaj to izhodišče predstavljam. Moje socialno-pedagoško ozadje me tudi povezuje z zavodi za mladostnike, čeprav na tem področju nisem zelo aktivna ali pa kakorkoli aktivneje vpeta. Potem pa je neko moje izhodišče, ki me zaznamuje tudi spremljanje oziroma sodelovanje pri razvoju mrež na področju brezdomstva, ki pa so izrazito skupnostne in uresničujejo načela nekega skupnostnega, neke ideje mešanih skupnosti in slonijo na nekih idealih, če tudi niso vsebej popolnoma uresničljivi, da ni pomembno, kdo je kdo, tako kot je Diana prej izpostavlja, in je ideja, da uporabniki, ki vstopajo kot uporabniki, je pomembno, da če vstopajo v organizacijo z neko vizijo, da lahko tudi oni pridejo do nekega položaja zaposlenega v tej organizaciji. Čeprav, kot sem rekla, bi bilo krasno, če bi se to lahko uresničevalo še v večji meri, kot pa trenutno se. Da bi samo mečkano pogledali, kaj pravzaprav ti socialno-varstveni zavodi, ki so po Sloveniji takole raztreseni, bolj na obrobje nekako, javni in zasebni so tudi gor označeni in pomenijo še vedno, čeprav so njihove smernice pravzaprav usmerjene k temu, da ne bi bilo tako več, še vedno velikokrat predstavljajo neko trajno obliko bivanja za odrasle ljudi in je bolj izjema kot pa pravilo za enkrat, da bi se kdo lahko zares preselil iz njih v skupnost, ampak so velikokrat neka končna postaja nekje na obrobju, kjer ti ljudje, razen zaposlenih, ki se trudijo po svojih najboljših močeh, pravzaprav nikogar več ne zanimajo in so izolirani od skupnosti. Iz spletne strani, kjer je opisano poslanstvo teh zavodov, sem samo izrezala nek delček, kjer je napisano, s čim se ukvarjajo in za koga so. In ta definicija, komu so namenjeni, je pravzaprav zelo široka. Piše, da so namenjeni institucionalnemu varstvu odraslih oseb s težavami v duševnem zdravju, z motnjami v duševnem in telesnem razvoju, gibalno in senzorno oviranim odraslim osebam in
tako naprej. In tako se mi je zdelo, da je to tako široko, da se pravzaprav res vsakdo od nas lahko v kakšnem koščku tukaj najde in si reče, to je pa verjetno neka oblika, ki je tudi meni namenjena potencialno. Ne? Ampak po drugi strani pa si upam trditi, in s tem se bom ukvarjala tudi v nadaljevanju predavanja, da pa vendarle živimo z neko iluzijo ali pa idejo, da so to institucije, ki so namenjeni nekomu drugemu. Da mi tam ne bomo živeli, pa naši bližnji tudi ne. To je mogoče malo provokativna teza, ampak v nadaljevanju bom še malo razdelala. Tukaj tudi piše, koliko je nekako teh mest trenutno v teh institucijah in skupnostne oblike niso vštete, več kot 2000. In v povprečju, sem zračunala, to pomeni več kot 200 ljudi v enem takem zavodu. Da pa še malo razširim sliko, je pa po celi Sloveniji, če zraven štejemo še druge velike institucije, več kot 10-krat več ljudi vključenih vanje. In glede na druge evropske države smo pa v tem, koliko ljudi je nameščenih v velikih institucijah, pri nas kar nekje pri vrhu, še vedno. Ne? Zdaj pa, zakaj pa so te velike institucije pravzaprav sploh problematične, oziroma kaj mislim, da je njihov problem? To je prva taka teza, ki jo bom malo pretresla. Mislim, da se je zanimivo vprašati, ali so tam zato, da ljudi podpirajo, da so tam zato, da izpolnjujejo neke njihove potrebe, ljudi, v katerih v njih živijo, ali po drugi strani morda bolj služijo temu, da same sebe ohranjajo z neko rutinsko inercijo. Ne? A so bolj prilagojeni posameznikom ali po drugi strani same sebi namen? To je moje prvo vprašanje. In tukaj naj spomnim, da govorimo o institucijah, kjer na enem kraju živi veliko ljudi, brez neke zasebnosti velikokrat, kjer dnevne aktivnosti potekajo pričo velikega števila drugih ljudi, ki so obravnavani na nek način unificirano, vseh se pričakuje isto. Velikokrat se zdi, da dejavnosti potekajo z namenom, ker pač morajo ugoditi nekim ciljem institucije. In nasploh se velikokrat zdi, da so zahteve, da bi na večje število potreb odgovorili z neko birokratsko organizacijo množice ljudi, pred nekim smislom ali pa učinkovitostjo tega v danih situaciji ali za konkretnega posameznika. Sposodila sem si en citat, ki je v bistvu neka parafraza, ko smo imeli ta tabor ob zavodu, nas je obiskal, mogoče vam dobro znan, nek pač umetnik, kulturnik Marko Brecelj iz Obale. In on je sicer rekel hvala vodstvu, jaz sem pa tukaj spremenila, pa sem rekla hvala instituciji, da je omogočila vse, česar ni onemogočila. Na videz besedna igra, no, ampak se mi je zdelo v bistvu, da ima kar eno globino ta njegov stavek. Mi smo si ga še velikokrat ponavljali. Izrekel ga je pa po nekih uvodnih zapletih s tem, kaj on zdaj tam kot nek kulturnik lahko počne, ali lahko fotografira, s kom se lahko pogovarja, koliko časa je lahko kje in tako naprej. In potem se je vendarle postavil na oder, ker ni smel snemati, ker ponavadi snima svoje dogodke, je kamero usmeril v nebo in je rekel hvala instituciji, da je omogočila vse, česar ni onemogočila. Ne? Tako da se mi zdi odpira to vprašanje, koliko lahko institucije omogočajo, koliko pa onemogočajo po drugi strani. In čeprav je njihov namen, da bi omogočale, varovale, pomagale, zdravile in negovale, se velikokrat zdi, da je stranski učink njihovega načina delovanja pravzaprav ustvarjanje nekih novih težav za ljudi. In tudi različnim strokam, ki vstopajo v to polje, in se potem na svoj način ukvarjamo s tem, kako bi lahko izboljšali kakovost življenja vseh, ki tam bivamo, se potem velikokrat verjetno vprašamo, ali se ukvarjamo z nekimi izvornimi težavami ljudi, če kaj takega sploh obstaja, ali bolj z lajšanjem negativnih učinkov, ki jih ima na življenje ljudi, institucija sama, ne? Kot so posledica stigme, diagnoz, ki jih ljudje dobijo, nekih oznak izoliranosti in tako naprej. Mogoče tukaj bi rada rekla, da ne bo tako napadalno zvenelo, ne? To je nek splošen paradoks, nasploh življenja v kulturi, v vseh institucijah, ki se mogoče lahko naslonimo na
Freudovo v kulturi, tudi družini, nasploh, skupnosti oziroma institucije ne bi nas varovale, ščitile pred, ne bi nam bilo v njih bolje, kot bi nam bilo brez njih, ampak ravno ti stranski učinki, ki jih imajo, velikokrat predstavljajo pravzaprav neko največje breme, s katerim se potem v življenju ukvarjamo, pa ne gre za velike institucije ali pa tudi za neke manjše. Tukaj je pa en citat iz refleksije, še ene pa sem jih potem tudi izbrala, ki pa se mi zdi, da zelo lepo ilustrira tisto tezo prej. Čeprav je definicija tega, kdo lahko biva v teh zavodih, zelo široka, se vendarle zdi, kot da so vselej namenjene nekomu drugemu. Dokler ne postane stanje, življenjski položaj nekoga tako brezizhoden, da drugih možnosti več nima, že vse druge skupnostne neke službe so na nek način bile izkoriščene ali pa niso uspele posameznika podpreti in ne ostane kaj drugega, kot da potem podpiše, da se strinja z bivanjem v neki taki instituciji. Eden od udeležencev tega tabora, recimo ob zavodu, ker ni bil niti v zavodu, ampak je bil pravzaprav na travniku ob njem, je tole, mogoče če vam nakratko samo povzamem, morda ste si pa tudi že prebrali, rekel je, da mogoče je bil pred to neko izkušnjo, ki je bila predvsem neka učna izkušnja, ni šlo za to, da bi mi tam karkoli lahko popravljali ali pa zares spreminjali za ljudi, predvsem smo se skozi sobivanje pač sami nekaj učili. In je rekel, da tudi če je bil prej skeptičen ali pa celo nenaklonjen deinstitucionalizaciji, bi po tej izkušnji, bolj prvoosebni, poglobljeni, verjetno mu postalo jasno, da so institucije sicer sprejemljive, če skozi njih prehajamo in z neko vizijo, da bomo lahko iz njih slej ali prej tudi odšli, nikakor pa ne kot neka oblika bivanja, trajnega bivanja. Tudi zaradi same forme, ki se mu zdi nezdružljiva s človekovimi pravicami, dostojanstvom, integriteto. In pravi, da razmišlja o tem, zakaj pravzaprav kot družba še vedno toleriramo in si odgovarja, da verjetno zato, ker smo prepričani, da so ljudje, ki po naše sodijo v njih, manj ljudje kot mi. Naprimer, vsem ne vejo, kaj se jim dogaja in so srečni, vse pravijo, da so srečni. Ko delamo vsako leto ankete, izražajo zelo visoko stopnjo zadovoljstva z bivanjem v instituciji, ker tam bivajo že leta in verjetno kakšnih drugih izgledov niti nimajo. In tukaj se mi zdi, da je potrebno spregovoriti o procesu razčlovečenja oziroma dehumanizacije, ravno te vzpostavitve, ki je tako univerzalna v človeških skupnostih, mi, oni, tega manevra, to niso ustanove zame, ne za moje bližnje, ampak za druge, za tiste, ki so manj ljudje. In tukaj zdaj morda malo samokritično pogledam na to, kako različne stroke sodelujemo pri tem, da ti ljudje lahko postanejo manj ljudje. Kako te manevre delamo, kaj vse pravzaprav izvajamo, zato da to opravičujemo. Zdi se mi, da lahko z medicinskimi razlagami odpiramo ta vidik, ker prikazujemo, da so to ljudje, ki so bolni, nezmožni, kužni, ali pa z nekimi varnostnimi razlagami, ki se mi zdi, da so v današnjem času sploh vredne pozornosti, ker je ta varnostni diskurs zelo napolnjen, napihnjen na nek način in predstavljamo ljudi kot grožnjo. To se je začelo dogajati tudi že na področju mladih, v medijih recimo so se zelo razširili neki govori, ki mlade, ki so nameščeni v zavodih, predstavljajo kot nevarne sebi in drugim in tako naprej. Tudi skrbstveni diskurzi pripomorejo k temu, ki slikajo ljudi, ki ne bi bili v institucijah, kot pač ljudi, ki ne morejo živeti samostojno, tisti, ki imajo res hude težave, zares ne, to velikrat slišimo, kot da eni ja, vsi pa nikakor ne. Čeprav bi lahko pravzaprav tudi obratno trdili, lahko bi rekli, ravno tisti, ki potrebujejo veliko podpore, bi lahko bolj kakovostno podporo dobili v skupnosti. Zakaj neki bi institucija nudila bolj kakovostno podporo, kot pa skupnost, kjer so lahko stvari bolj individualizirane in pomeri. Tudi paternalistični diskurzi v smislu, da mora nekdo poskrbeti za te ljudi, krepijo, in pa neki disciplinatorni in pa pedagoški
v smislu, da je potrebno ljudi preuzgojiti ali pa da jih je potrebno celo popraviti, ki se vežejo bolj na mlade, ko pa se povezujejo z odraslimi, pa se mi zdi sploh zaskrbljujoče. Samo za ilustracijo tega, kako je poimenovanje teh institucij, kjer trajno živijo ljudje, po desetletja in tako naprej, kako je iz države v državo zelo različno definirano, se mi zdi zanimivo, ne? Pri nas imamo posebne zavode ali pa socialno-varstvene zavode. Na Hrvaškem, recimo Dom za psihički bolesne odrasle osobe sem našla, ki je zanimivo enega, ki ga poznam, vem, da so ga pred kratkim preimenovali v Dom za odrasle. Mogoče zato, ker se je tudi njim zdelo, da je ta izraz, ne vem, čuden, da se ne more nihče z njim poistovetiti. Srbija, pa mislim, da tudi v Makedoniji nekaj podobnega, Dom za odrasla invalidna lica, ali pa recimo Rusija, ne, sem pa prevedla, psihoneurološki internat. Bi bilo zanimivo, če bi vam še druge države, ne, lahko recimo predstavljali, bi videli, kako zelo različno v različnih okoljih poskušamo kot nek označevalec dajati, ne, kdo zdaj potrebuje to trajno institucionalizacijo. In se mi zdi, da ravno ti nazivi zbujajo neke zmotne vtise tega, da gre za neko homogeno, poenoteno populacijo, že ta izraz populacija je, ne, sporen, čuden na nek način, in da gre za neke objektivne kategorije, ne pa za stigme, ki temeljijo na diagnozah. In tudi trdim, da mogoče ravno ti izrazi in te diagnoze mogoče kakšno stvar kdaj razkrivajo ali pa razlagajo, zdi se mi pa, ali pa bolj problematičen, bolj zanimiv se mi zdi pa tisti del, v katerem neko realnost prikrivajo oziroma maskirajo. Tako da dajejo neka imena skupini ljudi, ki v resnici nekih pravih razlogov, zakaj ti ljudje ne morejo živeti v skupnosti, ne razkrivajo, ampak nam jih maskirajo. In zdaj, ti manevri strok so povezani gotovo tudi s tem, da si stroke, mogoče tukaj po pokoju, od nekdaj ustvarjajo predmet svoje obravnave. Se pravi, potrebujemo nek predmet in ga bomo seveda ustvarili. In na nek način je to že zgodovinsko pogojeno, tudi z ekonomskimi potrebami, spreminjajočimi se. Če pogledamo zgodovino institucij, ko se enkrat spraznijo, se čez čas poišče neka nova raba, zato da se lahko spet na eni strani zapolni in na drugi strani nek del ljudi, ki se zdi neuporaben v narekovajih, nekam pospravi, grobo rečeno. In tukaj sem naštela najrazličnejše stroke še enkrat, ki pri tem sodelujejo, tudi tisto, ki sama na nek način pripadam, recimo socialno pedagogiko in vse ostale pravzaprav, ki se gnetemo na tem področju posebnih potreb. In se mi zdi, da je zelo pomembna ravno zaradi tega neka potreba po refleksiji. Kaj delamo, ali lahko to na kakšen način obrnemo. In zdaj imam še par takih obratov. Zdi se mi, da čeprav te besede verjetno ne uporabljamo več, razen morda v zaprtih institucijah, se zdi, da tretiramo, da nekako obravnavamo, ampak ravno Darja Zaviršek govori o enem zanimivem paradoksu, ko se različni tretmaji za ljudi v institucijah na najrazličnejših koncih pretvarjajo, kot da popravljajo, po drugi strani pa neka stanja, ki ne bi jih popravljali, diagnosticirajo kot nepopravljiva. A ni to paradoks? Po eni strani se recimo delajo ali pa imajo namen, da bi pripravljali ljudi na samostojno bivanje, recimo. Po drugi strani pa pri odraslih ljudeh, recimo predvsem spet v teh institucijah socialno-varstvenih, ni nobenih izgledov in se strukturno tudi ne odpira možnosti za to, da bi zares lahko to samostojno bivanje se potem uresničilo. Tudi na pedagogiko in v bistvu mogoče neko njeno uporabo, ki ni ravno na mestu, se mečko jo malo ošimam v tem smislu, v nekih drugih kontekstih, recimo, ko institucionalizirano obravnavamo mladostnike in pravimo, da jih prevzgajamo. V resnici pa zelo velikokrat mladostniki, ki so nameščeni v vzgojne zavode, prihajajo iz nekih revnih, segregiranih, socialno-ekonomsko prikrajšanih okolij, v zelo veliki meri. In potem, ko zavodi več niso za njih
pravi prostor, ko dopolnijo 18 let, jih ponavadi enostavno tja vrnemo, odkoder smo jih izvzeli in potem opazujemo, da medgeneracijsko vztraja ta izključenost in žal kljub našim pedagoškim naporom se ohranja. Seveda, ker namesto, da bi se ukvarjali z zmanjševanjem neenakosti, se ukvarjamo s popravljanjem ljudi. Podobno se mi zdi, da se pedagogizacijo lahko očita na področju neenakih učnih dosežkov po socialno-ekonomskem statusu ali pa neki drugi manjšinski pripadnosti, ko poskušamo zmanjševati z več prisilek storilnosti, z dodatnimi urami učenja, neke stvari, ki so v resnici problem neenakih izhodiščnih položajev. Tako da se morda z nekim napačnim zdravilom, če lahko z metaforo rečem, lotevamo te problematike. In seveda zato na dolgi rok ne moramo biti uspešni, ker razlogi za neenakost pa niso bili naslovljeni, vsaj ne v zadostni meri. Tudi patologizacija in medikalizacija sta lahko dva taka manevra. Naprimer, v zadnjem času se mi zdi, da je psihiatrizacija tudi na področju mladostnikov dobila nek polet, da je tako imenovane mladostnike s čustvenimi in vedenjskimi težavami spet v zavodih so odkrili in začeli krepiti ta diskurs, kako je potrebno zdraviti, medikamentozno, diagnosticirati, čim bolj zgodaj diagnosticirati, čeprav spet to ne naslavlja socialne izključenosti, ki je ključen problem, pa revščine tudi ne, in bi lahko rekli, da revščina ni bolezen, ampak je neko stanje, ki ga lahko z drugimi nekimi pristopi rešujemo, ne pa z medikalizacijo, po mojem. Tudi v nekem splošnejšem smislu dajanje psihopredpisovanje psihoaktivnih snovi je v institucijah, zdaj se bomo se odpošla na njih, opustila splošne vidike, čeprav bi tudi o teh lahko govorila, je velikokrat pretirano, po mnenju mnogih, celo po mnenju zaposlenih v institucijah, čez vse dovoljene meje in sami govorijo o tem, da je velikokrat v vlogi discipliniranja, lažje upravljivosti, pacifikacije ljudi v teh prepolnih institucijah. Zdi se mi pa predvsej paradoksalno, da se to imenuje terapija. Tukaj je en izsek, ko je nekdo na taboru, samo en tak vidik, ko je rekel, ko je poskušal obnoviti, kaj se je čez dan dogajalo, in potem rekel, težko se spomnim dogajanje čez dan. Imam take tablete, da spomin kar nekako zabrišem. Čeprav bi želel držati stvari skupaj. In to je samo eden od negativnih učinkov, ki ljudi delajo mogoče lahko jim neke dodatne težave predstavljajo njih in tudi nekih širših skupnosti, ki potem v njihovih očih ti ljudje zgledajo tudi zaradi učinkov prevelikih odmerkov pravzaprav na nek način nesposobni. Tako da, če strnem, ljudje, ki so označeni z oznakami duševnih bolezni ali prikrajšanosti oziroma z najrazličnejšimi posebnimi potrebami, so velikokrat v resnici tudi socialno-ekonomsko prikrajšani in pogosto brez podpornih socialnih mrež. In socialna izključenost ni njihov individualni primanjkljaj, ampak je neka družbena okoliščina, ki jo je možno spremeniti. Še en vidik mi je zanimiv, institucije lahko delujejo v smeri gradnje kolektivov, žal pa te velike azilske institucije velikokrat delujejo ravno nasprotno, preprečujejo gradnjo nekih podpornih kolektivov, ki bi ljudem lahko predstavljali neko oporo, neko izhodišče. In Darja Zavišek tudi v tej že omenjeni novi knjigi recimo vključuje tudi fotografije iz muzeja, iz Strata, kjer so v bistvu neke klopice, ki so tako zelo izolirane, na nek način so vse obrnjene v gradu, nikjer ni nobenega prostora, kjer bi ljudje lahko sedeli skupaj. To so taki detajli. In tukaj le en izsek iz tabora, se mi je zdel tudi zanimiv, ker je nekdo opazil, kako po samem zavodu so neki izolirani prostorčki. Ob kavnem avtomatu, 2 sedeža na vsaki strani eden in tabor je potem omogočil ravno to, da je s temi taborniškimi klopmi naredil nek prostor, kjer je lahko sedelo 20 ali pa tudi več ljudi v krogu. In to je dalo nek dober občutek
kako je lepo videti veliko ljudi skupaj, ki pijejo kavo in se pogovarjajo. Zelo preprosta stvar, ampak močna. Ne vem, če imam čas zelo na kratko, no, sem želela v bistvu tudi to omeniti, kako, ne, bom to izpustila, kako recimo, na kratko, no, zdaj, ko je šla ena knjiga o zaporih, mogoče ste jo dobili v roke, življenjske zgodbe žensk, tam omenjajo ženske, veliko govorijo o tem, kako je to sobivanje, ko so one z drugimi sostanovalkami, če lahko tako rečem, obsojene druga na drugo na nek način, kako je to nekaj najbolj obremenjujočega za njih. Potem mi je pa ena od avtoric te knjige pripovedovala, kako se je tekom ustvarjanja te knjige ta proces uspel spontano nekoliko preoblikovati in to ravno s tem, da so sodelovali v nekem skupnem ustvarjanju in kako so pravzaprav začele ugotavljati, potem, ko ta knjiga izšla, da so postale neke podpornice, da so neko solidarnostno pomoč začele graditi, ker so soustvarjale. Se pravi, te iste osebe, ki so bile zaprte v nekih pogojih prikrajšanosti in občutka, da je potrebno tekmovati za neke omejene vere, so pravzaprav lahko v nekih bolj odprtih pogojih začutile in razvile občutek sodelovanja. To se mi je zdelo zanimivo. In se mi zdi, da zato, da bi se ta občutek sodelovanja, solidarnosti lahko zgodil, morajo biti neki materialni pogoji dani in neki simbolni pogoji. Mora biti prostor, mora biti neka spodbuda, mora biti nek čas, mora biti neka taka klima, ki to omogoča. In mogoče bi tudi to omenila tudi vzgojno-izobraževalne ustanove, šole, se mi zdi, da je nek tak trend, zato to omenjam, da vedno redkeje še lahko omogočajo sodelovanje, zato ker tako intenzivno spodbujajo tekmovanje. In si upam trditi celo, da če se skupnost zgodi znotraj šole, da je to vedno manj zaradi šole, ampak je vedno bolj pogosto kljub šoli in njenim naporom. In tole spet en tak odraz iz tabora, te moči kolektiva, ko je izjavila ena udeleženka, kako je bilo lepo, ko je videla, koliko nas je, kako skupaj ustvarjamo. In potem je enemu stanovalcu rekla, stari, mi lahko vse naredimo, vse lahko naredimo skupaj. Čeprav potem nismo, mi smo pospravili pa šli, ampak vseeno, če pa ti kolektivi ustajajo, imajo pa res neko moč. Ljudje vidijo, da niso sami, da se tudi drugim dogajajo podobne stvari in da lahko tudi skupaj iščejo neke rešitve. In tukaj ravno pri tem ustvarjanju kolektivov, viziji nekih uporov tako imenovani monokulturi, te ideji, da mora biti za vse enako, in podpori samoniklosti bi omenila Willa Hola, ki se sicer ukvarja z razvojem ali pa omogočanjem samopomočnih skupin na področju duševnega zdravja. In tudi, ker sem se prej strok dotikala, ker se mi zdi, da nas je kar velika iz različnih strok v tem prostoru, tudi stroke pri tem imajo neko pomembno vlogo. Mislim, da še celo pomembnejšo kot v tistih vidikih, ki sem jih prej kritično ovrednotila, vendarle lahko omogočamo, kataliziramo neke skupnosti, zagotavljamo, zagovarjamo, ustvarjamo neke pogoje, kjer se bodo ljudje lahko srečali in začeli se ustvarjati skupaj z nami, brez nas, na najrazličnejše mogoče načine. Tudi razvoj nekega lastnega avtonomnega jezika je pri tem ključen, ker, kot sem že pokazala, ravno ta jezik diagnoz in posebnih potreb velikokrat maskira tisto ključne vidike, neenakosti, revščine, za česar so ljudje dolgotrajno institucionalizirani. Ne zaradi bolezni, ampak zaradi odsotnosti nekih drugih boljših možnosti bivanja tole. Zdaj pa bom šla počasi k zaključku in sicer tako se mi zdi, bom zastavila to vizijo in razmisleka in tudi delovanja, namesto obravnavanja, tretiranja, z neko gršo besedo, se mi zdi, da je lahko naš cilj omogočanje. In tukaj se spomnim in parafraziram, ne vem, ki točno je bilo to napisano, ampak Vito Flakar je nekje napisal, da se je deinstitucionalizacija na področju mladostnikov
v Sloveniji ustavila, zablokirala, ravno takrat, ko se je od omogočanja in zagotavljanja boljših pogojev bivanja spet zašlo ali pa vrnilo v neke ideje prevzgoje, tretiranja, discipliniranja. In tukaj moram reči, da ne ravno to discipliniranje je že tako banalizirano velikokrat na področju mladih, da se pogosto zdi kot neka dresura, nagrajevanje, kaznovanje, neko pogojevanje, ki velikokrat se mi zdi tudi sami vzgojitelje navaja zelo slabimi občutki in nimajo občutka, da je to. Ampak odsotnost nekih drugih vizij mogoče pušča samo s tem. Ne? In eno tako, v bistvu zelo praktično vodilo deinstitucionalizaciji, premikom v skupnost, je še vedno stara ideja v bistvu zagotavljanja, kolikor je mogoče običajnih, kulturno-normativnih pogojev bivanja, ne glede na to, kako raznolika izhodišča ali pa kako različne oblike prikrajšanosti ljudje lahko imamo. In smo si v tem zelo različni in tukaj lahko obudimo tudi neke stare teme normalizacije, ne? Ki je sicer spet izraz, o katerem bi lahko razpravljali. In čisto zaključna misel pa je, da menim, da egalitarnost, ali pa si trdite, ali pa vam dajem kot neki izziv za konec, egalitarnost prinaša dobrobit za vse. Ko o inkluziji razpravljam v različnih skupinah, vedno znova dobim te pomisleke, ampak tako kot jo izvajamo, to inkluzijo, tisti, ki nimajo posebnih potreb, ne dobijo dovolj nekih spodbud, tisti, ki pa jih imajo, pa tudi ne dobijo dovolj podpore. In poskušam to preobrniti in se mi zdi, da vendarle, najbrž se inkluzija potem ne izvaja na način, kot bi se idealno jo naj izvajalo. Očitno se v teh pogojih storilnosti, kjer je ključno neko memoriranje snovi, tudi če to nima nobenega smisla, in se sproti seseda pozabo, v takšnih kontekstih verjetno res ni prostora za uresničevanje inkluzije, ker je samo odveč. In pod vprašaj se mi zdi, treba postaviti tudi ne to paradigmo, poučevanja na način, veliko strpati v glave. Tukaj je spet ena taka parafraza, velikokrat sem že slišala, tudi kot mama šolajočega otroka, to vrstne izjave. Naj se čim prej nauči, zato ker to je snov, ki se jo hitro pozabi. Verjetno res. In ali vam, gospa učiteljica, ali njemu to karkoli pomeni. Medtem ko po drugi strani pa mu veliko pomeni, s kom živi, kako živi, ali lahko sodeluje v nekih kolektivih, kjer lahko dobiva podporo, kjer lahko daje podporo. In mislim, da te izkušnje sobivanja učencev, dijakov, odraslih ljudi so veliko močnejše izkušnje in veliko bolj bistveno formirajo ljudi v osebe, kakršne postajamo, kot pa kupe nekega znanja, nekega je potrebno memorirati, zato da se potem lahko počasi seseda. Tako da mislim, da ga lahko postavimo na prvo mesto in lahko zagovarjamo, da je sobivanje pomembno in da, skratka, zdaj je že tako fino narejeno. In zato, zadnji stavek, sem želela v bistvu s tem zaključiti, kako je pomembno tudi novo prihajajoče ljudi, pa če so to migranti, ki jih danes recimo še nismo omenili, in se vsaj pri nas zelo velikokrat jih naseljujemo v neke odmaknjene, v neke azile še vedno, namesto, da bi obrnili to paradigmo in si rekli, da naj ljudje, ki prihajajo na novo, bivajo v srcih skupnosti, če se lahko malo posladno izrazim, tam, kjer teče življenje, ker bodo samo na ta način lahko postali nek polnokrven del te skupnosti, sprejemali in dajali. Hvala.